Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem masterklasu o podjetništvu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o tem, kaj pa je to slaba podjetniška ideja in zakaj je slaba. V prejšnjem videu smo že veliko govorili o tem, kaj je dobra podjetniška ideja. Ako se fokusiramo na slabe, imajo tudi slabe ideje kar nekaj skupnosti, kar nekaj skupnih lastnosti. Predvsem, velikokrat se zgodi, ko se pogovarjam z mladimi podjetniki, da mi začnejo o svojih idejah razlagati na način, smo naredili nov vitek za telefon, ki ti omogoča, da imaš gor še ne, svoje ključe, denarnico, bla, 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 bla. In problem teh idej je to, da so pač ideje nastale v njihovi glavi, ki niso sploh upoštevali dejanske razmere na trgu, dejanske potrebe, niso naredili intervjuje z uporabniki telefonov, niso naredili raziskave konkurence. Pač nekaj so se spomnili, ker se to njim zdi, da to pač svet rabi. Ne? In tako ponavadi veliko krat priješ do slabih idej. Bolj pravilno je se prav biti pozoren, gledati, kaj se dogaja na trgu, spremljati tudi okoli sebe, spremljati problem, zaznavati potrebe na trgu in tako zasnovati poslovno idejo. Če pa ti sediš zaprt v eni sobi in si reče, zdaj bom pa jaz se nekaj spomnil, težko, zelo težko, da boš prišel do dobre ideje. Ne? In zato ponovadi izkušene podjetnike, ko vprašamo, kaj pa ti delaš, ne? Začnejo razlagati ponovadi o nekem problemu, o težavi, o neki potrebi na trgu, ki so jo zaznali in potem na svoj način rešili. In šele takrat se začne predstavitev njihovega produkta. Nikoli ne začneš, mi pa delamo telefon, ki je okrogel pa kvadraten. To mi nič ne pove. Povej mi, kateri problem rešuješ, povej mi, kako si zaznal potrebo na trgu. Ne? Primer, mi pa delamo kolo za Tour de France šprinterje, ki je 30% lažje od konkurence, ki je narejen iz tega materiala. Tukaj je dosti jasno, zakaj je to zanimivo, zakaj to rabijo. Ne? Mogoče bolj zanimivo je, ne vem, ena ideja. Mi smo naredili raziskavo trga v Sloveniji in smo odkrili, da 60% ljudi v Sloveniji se ne zaveda, kaj to ChatGPT je. Ker se zavedamo trenda in vemo, v katero smer bo šla tehnologija, se tudi zavedamo, da je to pač tehnologija, z katero moramo danes vsi poznati in vsi tisti, ki je ne poznajo, bojo čez 5 let dosti na slabšem. Zato predvidevamo, da bo nastala povpraševanje po ChatGPT izobraževanjih. Naše podjetje se ukvarja z izobraževanjem starejših o ChatGPT tehnologiji in metodah uporabe v vsakdanjem življenju ter ne vem, v podjetjih. A ne? Se pravi, izhajamo iz nekega pričakovanja, predpostavke, trenutne situacije na trgu in daš rešitev. A ne? Še nek dober primer neke take ideje je dejansko, se pravi, pri svojih 16 letih me je izjemno bolela hrbtenica. A ne? Potem sem pogledal po razredu in sem odkril, da ima ta problem še, ne vem, vsaj 3 sošolci. Tako da, ok, sem definiral problem, jaz ga imam, pa še ostali ga imajo, kar je zelo pomembno in moja rešitev je, ne vem, to pa to, da te opominja za držo. Ne? Se pravi, si zaznal problem, imaš rešitev in zdaj bi nekaj iz tega naredil. Ne? Tako da, če bote iskali samo ideje, ne vem, kaj pa temu svetu manjka, lahko bi imel kuli, ki je v bistvu zraven še, ne vem, piščalka, to niso dobre ideje. Izhajajte iz potreb. V najboljši situaciji se boste znajdeli takrat, ko boste zmožni videti potrebo na trgu in potem jo zapolniti. Ne? To je skoraj najboljši recept za poslovno idejo. Ne? Se pravi, si v nekem podjetju, vidiš, aha, oni pa rabijo to rešitev. Ne? In potem si pozoraš na druga podjetja in če ugotoviš, da imajo isti problem in ti si sposoben zagotoviti to rešitev, imaš odlično poslovno idejo za posel. A ne? Nikakor pa ne kar nekaj po svoji glavi. Drug problem slabih idej je to, da prašate za mnenje ljudi, ki so vam preveč blizu v življenju, se pravi svoje starše, svoje najboljše prijatelje. In taki ljudje bo zelo težko res iskreni z vami. Najboljši feedback boste dobili od ljudi, ki so dejansko uporabniki te ideje. Ne? Se pravi, ne boš spraševal košarkaša o tem, kakšna je žoga za fuzbal, ampak boš rabil fuzbalerja. Ne? In boš šel fuzbalerja vprašati, morda zabrcati in boš vprašal ga o mnenjih, kako se žoga odziva, si je zadovoljen, je mehka, je trda, se dobro odbija, zadevaš gole z njo. Ne? To je pomemben feedback, ne od tvojih staršev, ki te bo itak takoj pohvalili. Potem pa velikrat naredite še napako, ko pride do denarja, koliko bi ti plačil za to. In potem vi to smatrate kot relevanten odgovor. Vse to je nek podatek, ki ga jaz tudi velikrat vprašam, to je, da lahko vsaj približno nek rang cene določim, ne? Ampak ni pa to vedno zanesljiv podatek, da bo nekdo to dejansko kupil. Ali pa klasično vprašanje, a boš ti to kupil, a bi ti to kupil? Ja, daj denar. A pozabil se naranco v avtu, ne? Vedno, ko boste testirali prodajo, morate dejansko prodati nekaj, predprodaja pa nek substitut, morate dejansko denar zamenjati roke. Šele, ko denar zapusti osebo, ki je pritrdila, da bi to rada kupila, je to zanesljiva informacija. Nikoli ne izhajati iz svoje glave, jaz to mislim, da bi se prodajali, moja mami je rekla, meni je to dobro, bo to drugim dobro. To ni dobra ideja, testirati, zaznaj dejansko potrebo na trgu. Ne? Vedno je slaba ideja o poslu, ideja, ki zanemarja neke moralne načela, ne?
To, da si ti na boljšem, da spravi sebe na bolje, z tem, ko nekoga drugega zajebeš. Ne? To je lahko samo na kratki rok v redu. Prej ali slej pač, ali te karma pride za tabo, ali zakonodaja, nekaj ni v redu. Tako da išče poslovne ideje, kjer so vsi na boljšem, ne samo ti. Iščite skupne zmage, ne? Ker to je osnova nekega podjetništva, da če boš ti nekomu dal neko dodano vrednost, bo on za to bil pripravljen plačati. Tako da, ko boste iskali ideje, če nočete imeti slabih idej, testirajte čim več, gledajte dejanske potrebe na trgu, ne si nekih svojih izmišlja za to, da si pač svoj bias, svoj ego nafilate, ne preveč upoštevate mnenj svojih bližnjih, vedno iščite denar, pa nikakor ne delite poslovne ideje tako na tak način, da koga drugega zajebete, zato da ste vi na boljšem, pa upoštevite vse stvari, ki sem omenil v prejšnjem video posnetku. Hvala, da ste bili z mano, zaključujemo tale masterclass, gremo naprej. Seveda pa še sponzori, kavnodomu.si, kavne kapsule in kavni automati za Dolce Gusto sisteme, kavni automat lahko dobite tudi za ston, pejte pogledati to ponudbo, pa sandimuhlič.si, spletna stran, kjer imate vso to znanje na voljo, masterklase in pa tudi mojo knjigo, ko sem jo napisal, v kateri se nahaja ogromno koristnih informacij iz dejanskih podjetniških izkušenj, pa ne samo podjetništvo, tudi o puncah, življenju, stresu in vsem tem. Hvala, se vidimo v naslednjem masterklasu.